Pozdravljam vas tudi v imenu naše direktorice, direktorice Posavskega muzeja Brežice, Alenke Črnelič-Krošelj. Zdaj bom malo širše za tiste, ki še niste bili, samo toliko, da se seznanimo, zakaj smo na Banovi domačiji, ne, in zakaj je to Posavski muzej Brežice, hkrati pa potem še na kratko malo samo zgodovino o tej Banovi domačiji. To nedeljo smo se zbrali, zato da se podružimo malo, hkrati da si pogledamo sadjarsko zbirko oziroma zbirko, ki smo jo naslovili Posavje, sadjarski raj. To zbirko smo odprli v prostorih gospodarskega poslopja na Banovi domačiji maja 2022. Tako in skupaj pač jasno Posavski muzej, sodelovali smo tako z lokalnimi društvi, predvsem med njimi je sadjarsko društvo Artiče, ki je bilo tudi kot društvo glavni pobudnik te razstave, z njimi krajevna skupnost Artiče in potem še tudi turistično društvo Artiče. Tako, smo pa, se pravi, na Banovi domačiji, to je domačija, ki ima tradicijo oziroma stara več kot 200 let. Potem so se tukaj domačini, med njimi je bil Miha Haler, tudi učitelj v artiški šoli, ki je med prvimi predlagal, to je mislim, da je bilo 1998, da naj bi se ta Banova domačija razglasila za kulturni spomenik. Jasno, do tega je potem tudi prišlo in je tako od leta 2003 oziroma 2004 kulturni spomenik lokalnega pomena. Hkrati so potem vsi ti domačini se združili in dali tej domačiji namembnost. Tule stojimo pred hišo, nasproti hiše je gospodarsko poslopje. Ne, hkrati imamo v prvem delu, kjer je zdaj prvi del zbirke oziroma prvi prostor, so spravljali sadje, v drugem delu je bil hlev, potem je pa bila še kahča in pa jasno prvi pa drugi del odprt. Potem je zraven gospodarskega poslopja sodijo še svinjaki, koroznjak. Za gospodarskim poslopjem je še čebelnjak, ki žal ni več delujoč. Potem iza čebelnjaka je tudi pripadajoča tej kmetiji sušilnica za sadje. To je v bistvu še ta stara sušilnica. Nizki, lahko bomo šli potem pogledati, se lepo vidi. No? Ampak to je vse v bistvu področje te Banove domačije, kateri je tudi pripadala gnojna jama, apnena jama. Hkrati je tam še en del, ki pa zaenkrat še ni odkupljen, to je vinski hram. Ne? Ampak to je pa v bistvu, se pravi, to je celota te Banove domačije. Pomembno je, da so vsi objekti, ne, gospodarski, tako svinjaki, gospodarsko poslopje in hiša kriti s slamo. Tako, zdaj pa, če gremo pogledati še samo sadjarsko zbirko, oziroma bi prej še tu povedala, kako je nastajala ta zbirka, kot smo omenila na pobudo sadjarskega društva Artiče. Sadjarsko društvo je bilo ustanovljeno 1992. leta kot sadjarsko društvo Posavja, ki ima tudi kot glavno nalogo jasno širitev sadjarstva, ampak tudi vsako leto prirejajo sadjarske dneve Posavja. To društvo je zelo številčno, ne sega pa samo v Posavje, ampak tudi pokriva del Dolenjskega. In tako so nam oni pač prišli s predlogom, da imajo tu kar nekaj pač predmetov, orodi, ki so povezani s sadjarstvom, niso več v uporabi in da bi želeli prikazati to dediščino. Muzej je jasno stopil nasproti, kajti ena od glavnih nalog
muzeja, to je skrb za dediščino Posavja, saj smo Posavski muzej, je tudi ta, da sodelujemo z lokalno skupnostjo. Ena najpomembnejših nalog in da prisluhnemo in da skupaj z njimi skrbimo za to našo dediščino, ki je skupna naša. No, in tako smo te predmete, sicer predmetov je skupaj zdaj v obeh prostorih 34, nekako smo pa bili, kako bi rekla, omejeni z tem, z velikostjo prostora. Ne, oba prostora sta mala, hkrati smo upoštevali vse te standarde razstave in to, da je razstava dostopna čim več ljudem, tudi gibalno oviranim, zato bo mogoče, ko boste vstopili, boste rekli, jo, malo predmetov. Ne. Predmeti so postavljeni tako, da lahko pri posameznem sklopu razložimo nek cikel oziroma delovanje sadjarstva v Posavju. Ne. Kot vemo, je zakaj Posavje sadjarski raj. Kot vemo, je Artiče z okolico. Artiče je bilo do druge svetovne vojne samostojna občina, ne, po drugi svetovni vojni pa postala krajevna skupnost z 8 vasmi oziroma 8 pa pol, kar ena se deli v drugo krajevno skupnost. In hkrati je tu močna dediščina sadjarstva. S sadjarstvom se je nekako začnelo močneje ukvarjati v 19. stoletju. Potem sledimo temu 20. oziroma po prvi svetovni vojni so prišli sem posamezniki iz Primorske, to je v času, ko se je preganjal fašizem, ne, tako da imamo tu družine, ki so pa prinesle iz Primorske znanja o sadjarstvu, predvsem plantažno sadjarstvo. Ne. Malo se pogovorimo, vam še kaj povem dodatnega. Tudi predmet sicer ni vključena v razstavo, ne. Je pa v projektu. V projektu je tudi, da se odzad čebelnjak obnovi, da se obnovi sušilnica, da se to, kar se sadjarje oziroma društvo trudi, so zasadili tule sadovnjak z visoko debelnimi drevesi, stare sorte, ne, ampak pač vse rabi čas. No, tale stiskalnica oziroma preša, ne, nam v bistvu govori o tem, ne, kako se sadjarstvo in vinogradništvo prelivata. Ne. To so v bistvu predmeti, ki se je uporabljalo tako za vinogradništvo in za sadjarstvo. Ne. Kot vemo, je bilo v zgodovini, ne, sploh na tem našem območju, ne, ki je tudi vinorodno, ne, ne samo sadjarsko močno, ne, je bilo 19. stoletje, konec 19. stoletja pojav trtne uši. Ne. Zdaj imamo spet nekaj podobno v vinogradih, ne, bomo videli. Ta trtna uš je imela za dobro to, da se je v bistvu sadjarstvo začelo bolj uveljavljati, razvijati, ne, in hkrati so vse te stiskalnice oziroma vinske preše uporabljali tudi za prešanje sadja, ne, in je potem bil ta, kako rečete, tem, ki je z jabolk, jabkovc, tako, tolkovc, tako, zakaj tolkovc, zato, ker se je tolklo, tako, evo ga, izvolite naprej, pa gremo tule pogledati, kako je potekalo, hkrati smo pa na tih, hvala lepa, hvala vam za pomoč, hkrati smo pa na tih ta manjših panojih potem predstavili to, kar ni šlo na veliki, ampak hoteli smo povdariti. Ne. Kot vemo, sadjarski dnevi v sadjarsko društvo, sadjarski dnevi Posavja, smo govorili pa potem jabolko, kaj je jabolko simbol krajevne skupnosti Artiče. Ne. Tu imamo, ne vem, ki je danes, gospod Haler, Miha, vsi ga poznate, ne, to domačini je zaslužen, pa potem kratka zgodovina o šolskem vrtu osnovne šole Artiče, pa o Arnovem selu, ki je slovenski sadjarski raj, in potem imamo še družino Koršič. Ne. Zdaj sprašujejo, ne, čigavi so te predmeti. Ne.
To so zbrali sadjarji. Mi potem, ko smo delali, ne, za posamezne predmete, tam, kjer se ve, je tudi napisano v prvem delu, čigav je predmet, sploh za tele košare, ko je gospod Črnelič, pozabila sem priimek, moram pogledati, iz dečnih sil. Vse ostalo je pa pač bilo tisto, ko smo naredili seznam, potem smo naredili tudi v muzeju tabelarni seznam in vse predmete poslikali, izmerili, vse pripravili, to je vse restaurirano. Ne? Večinoma tega je bilo tudi črvivo, pač kakorkoli, zdaj je zaščiteno, obdelano. Ne? In kdo je pa lastnik teh predmetov, smo pa spraševali sadjarje, ki so zbirali te predmete od ljudi. In tam, kjer so nam napisali, smo tudi mi napisali. Ne? Gospod Volčanšek je zraven sodeloval, ne? In nam tudi pomagal določiti, čigavi so predmeti. Ne? Tule v ozadju sta potem še dva malna, kot pravijo to, oziroma mlina. Ne, tako za grozdje kot sadje. Ne, tu je zanimiv primer, če prijete pogledati tega z temi križnim vrtenjem, ročno vrtenje. Ta je v bistvu star čez 100 let. Danes bom v bistvu na hitrico pokazal en del izdelave noža. To je ta del, kjer se kuje nož, se pravi rezilo. Postopek je v bistvu dosti enostaven, je pa tako, da gre lahko veliko stvari narobe. In je tle potrebno skozi spremljati barvo, se pravi kosa železa oziroma jekla, pa potem, da oblika ne pobegne, da slučajno ne naredimo pretankega noža, da naredimo točno to, kar hočemo narediti. Tako da ja, hitra predstavitev izdelave, vsaj prvega dela. No. Tako. Je kar fajn, fajn ga izdelo, ampak je še se teži. Je pa drugače, če koga zanima avstrijske izdelave, ukvarjaš s čim drugim, tako krmel iz Škotske Loke, oni vedno so znali po tem porodu, ko se mire. Zdaj, na koncu je še fajn, če se vse poravna, ne, da ni zdaj glih. Če je lepo zvito, je to lepo. Če je lepo zvito, ja. Ja, to je to. To je ta plak, približno. Kaj smo napako? Demonstrazione.